V moji praksi sem pogosto naletel na primere, na dogodke, ki so me vznemirili. Ugotovil sem, da so dogodki v resničnem življenju pogosto mnogo bolj neverjetni kot še tako pretresljiva literatura. Zaradi tega sem se o tistih primerih, ki so me posebej prizadeli, odločil, da bom napisal kratke zgodbe. Po približno 400 kratkih zgodbah sem se pa odločil, da za sklepno dejanje svojega literarnega ustvarjanja napišem roman. In tu se mi je pridružil dragi pisatelj in novinar Vasja Jagr in lahko rečem, da sva sostorilca tega dejanja oba. Zakaj se pa po drugi strani novinar odloči napisati kriminalko? Zato, ker mu založba da priložnost. V bistvu je res, da v novinarski karieri se mi je dostikrat zgodilo, da sem naletel na kakšne stvari, ki jih nisem mogel napisati v medijih in da mi tudi marsikaj leži na duši še vedno. Predvsem pa imam to željo po literarnem ustvarjanju in ta knjiga je bila res za mene dobrodošla priložnost, da uresničim to željo. V bistvu je vsaka kazenska obravnava v nekem smislu sodna drama. Obtoženi je predmet obravnave, on je v hudi stiski in marsikaj je odvisno od obrambe, od njegovega zagovornika, kako bo poskušal rešiti svojega klienta iz težav. Podobnost je ta, da v obeh primerih pišeš o svinjarijah. Meni je tudi zelo pomagala pri pisanju te knjige, mi je pomagal čut za selekcijo, ki se mi je izoblikoval med novinarskim delom. Se pravi, meni, ko sem pisal to knjigo, se mi zdelo vse pomembno, imelo vse super, vse bi dal not, ta knjiga, če bi se mene vprašalo, bi imela 1000 strani. Ampak potem je bilo pač treba selekcionirati, se nekako uživeti v bralca oziroma bralko in tu mi je novinarstvo zelo pomagalo. Zdaj, temeljna razlika je pa seveda v slogu, ki ga, tu je seveda literaren, živ, fikcijski slog, v novinarstvu je dosti bolj suhoparen, objektiven, jaz rečem scenografski. In se mi zdi, da to je temeljna razlika. Jaz sem lahko tu končno izživel ta svoj svetokriški slog, kot ga imenujejo moji kolegi. Mislim, da je ta knjiga zanimiva z več plati, obravnava en del sedanjosti in en del zgodovine, nastopajo okoliščine dejstva iz razpadajoče Jugoslavije. Na kratko bi lahko v 2 stavkih povedali tole. V razkošni vili pod Rožnikom živita premožni Karl Maron in 40 let mlajši njegov ljubimec Tommy Klein. Po Ljubljani so ugibali, odkot to bogatstvo, to premoženje temu Maronu in večinsko mnenje je bilo, da ga je zaslužil s preprodajo orožja, ko je izkoristil boje med narodi in narodnostmi bivše Jugoslavije. Ta Maron ima več vil, v eni od njegovih vil, eno ima tudi v Dubaju, v eni od njegovih vil v Budvi najdejo razpadajoče moško truplo in pojavi se vprašanje, kdo je umoril Marona in zakaj. Jaz bom tako rekel, dobro blago se samo hvali. Zdaj, ti liki so meni izjemno ljubi, na nek način so kot moji otroci, ki jih zdaj pošiljam v svet, da bralcem skrajšajo kakšno urico trpljenja v tej dolini solz in prepričan sem, da jim bo to uspelo.